gibanjem krožen z rokami moral prekiniti skok. Zaostal je tudi za Žigo Jelarjem, ki ostaja sedmi Palovčič je drugi pred nastopom Martina Hamana. Martin Hamann, 3.5 točke prednosti pred Johanssonom. To so še vedno relativno zelo majhne prednosti. Johansson bi se lahko prebil kar visoko med deseterico, imam občutek. Ja, s takim skokom moram reči, da je tudi vroč za odr za zmagovalce. Kajti... Ja, lahko. Hamann, kar dober skok zanj, 123,5 metrov, toliko kot tudi v prvi seriji. Ocene 4.17,5 in 18, pa 7,7 odbitka. Ja, sedaj bo prišel morda med prve tri. Recimo 20 točk je zaostajal za odrom za zmagovalce po prvi seriji Johansson. Prehitev je celo Pavlovčiča za 60 točke Hamann. Bor je sedaj na tretjem mestu, Jelar osmi.